20 minut je bilo dovolj, da je družina na Remšniku v Radljah ob Dravi ostala brez vsega. Letos smo se nameravali useliti, vse je bilo končano, potem pa je naše delo in upanje pogoltnil ogenj. Kako jim lahko pomagamo? 20 minut pa smo ostali brez vsega. V obupu pripoveduje družina z Remšnika v občini Radlje ob Dravi, ki je ta konec tedna pogorela hiša. Zgorelo je vse, pohištvo, oprema, oblačila. Edina sreča v nesreči je bila, da so vsi ostali živi, saj ravno tisto noč v hiši ni spala vsa družina. Stanovanjske hiše na Remšniku, ki jo je ogenj zajel v noči na nedeljo, ni ostalilo praktično ničesar. Edina sreča v nesreči je bila to, da so vsi ostali živi. Gorečo hišo sta namreč babica in njen vnuk še pravočasno zapustila. Lastnik hiše, ki je sicer z družino začasno živel nedaleč proč, saj so si prav v tej hiši urejali stanovanje, pa je med gašenjem utrpel lažje telesne poškodbe, prav tako tudi njegov starejši sin. Hiša je sicer bila zavarovana, a ostati čez noč brez vsega, ti tudi zavarovanje pravijo ne more povrniti. Letos smo se nameravali useliti, vse je bilo končano, vse je bilo novo, le še kopalnico bi morali urediti. Nam je v joku razlagala partnerica lastnika, ki še kar ne more doumeti, da so v praktično 20 minutah ostali brez vsega. Mojca Hanžič jih je obiskala. Požar, ki je v noči na nedeljo izbruhnil okoli 2 zjutraj, je kljub posredovanju okoliških gasilcev stanovansko hišo popolnoma uničil. V trenutku je bila v plamenih, od nje ni ostalo praktično nič. Zgolj plošča in objokani lastniki. Zgorelo je vse pohištvo, zgorela so jim oblačila, posoda, vsa oprema, ki so jo imeli. Le še kopalnico bi morali urediti, pravi, pa bi se vselili. In ni manjkalo dosti, da bi skupaj z 2 malima otrokoma prespali tu, prav to noč, ko je zagorelo. Sta pa bila v hiši lastnikov starejši sin in njegova mati. Ta je hišo k sreči pravočasno zapustila, on pa je skupaj s sinom skušal preprečiti najhujše. A ker je bila večina hiše lesene, pravi, je v zgolj 20 minutah zgorela vse. V Radljah je nemudoma stekla akcija zbiranja pomoči, zanje je račun odprlo tudi območno združenje Rdečega križa. Najnujnejše je že zbrano, pravijo, a dokler so brez hiše jim ponujeno pohištvo in druge večje stvari, pravzaprav ne koristijo, se jih nimajo kam dati. In bo pa zagotovo prav prišel vsak evro. In bolj, ko bomo stopili skupaj, prej si bo družina opomogla. Pri območnem združenju Rdečega križa Radlje ob Dravi zato že zbirajo sredstva za pomoč. Podatke za nakazilo lahko vidite izpisane na ekranu, objavljeni so tudi na Facebook strani Radeljskega Rdečega križa, pa tudi mi jih bomo seveda objavili na naši Facebook strani. In hvala vsem, ki ste pripravljeni pomagati, kot rečeno, prav vsak evro seveda šteje.